Jura? Dobrodošli spet nazaj na Džungli kanal, moje ime je Kal Solo in danes govorimo o mečkem resnejši temi. Že dolgo nismo govorili o ljubezni, že dolgo nisem dajala nekih nasvetov, verjetno sem nazadnje naredila video, kako dobiti punco ali pa kako dobiti fanta. Jaz sem se odločila, da zaradi tega, ker ni prav, da vedno govorimo samo, kako se zaljubiti, moramo definitivno govoriti tudi o break-upih, o razhodih. Ker jaz sem šla skozi to že po moje prevečkrat. Ne bomo o tem zakaj, ne bomo o mojih napakah in o tem zakaj vedno grem skozi zelo podobne situacije. Ker pač to so moje stvari in o tem ne bom razlagala na internetu. Jaz bi definitivno lahko naredila video, kjer bi polila čaj po vseh svojih bivših fantih. Ampak tega ne bom naredila zaradi tega, ker vsaka taka zgodba ima dve plati. In če imam samo jaz glas, da to povem, ni fair do mojega partnerja. Also, jaz se počutim, kot da sem v neki džungli, ampak ta roža mi ful kul tukaj deluje. Če greš trenutno skozi kak razhod, ali pa če si šel kadarkoli skozi kak razhod, pa definitivno boš šel kdaj skozi kak razhod. Krat pomisel na tale video, vrni se k njemu, si ga poglej in bomo se skupaj pogovorila in ugotovila, kako rešiti tvojo situacijo. Jaz se počutim tukaj zdaj kot nek tak terapeut. Čeprav jaz sem trenutno sama sebi terapeut, vsega to je dobro. Prvi nasvet, sooč se s svojimi čustvi. Ne zapirati svojih čustev v sebi, pusti jih ven, ker je čist normalno, da boš zdaj v naslednjih parih dneh ali pa tednih ali pa mesecih malo več jokov. In s tem ni nič narobe. Ne zadržuj sebi, zaradi tega, ker logično, da vsak razhod, vsakeč, ko te nekdo zapusti, to je šok. In ta šok moraš predelati. Vsi jokamo, sploh v takih situacijah. Jok je del življenja. Zdravo se je kdaj pa kdaj izjokati in če ti trenutno jokanje pač ne gre, ti priporočam, da ne vem, mogoče pogledaš kakšne žalostne filme, bereš kakšne žalostne knjige ali pa zgodbe, ali pa najbolj popularno poslušaš žalostno glasbo. Jaz imam perfekt ponudbo za tebe, ker pri A1 imaš v neomejenem paketu A1 Vibe, ki je zdaj znižen že za 12,99 evra. Imaš zraven še vključeno glasbeno platformo A1 Explore Music by Deezer, kjer si lahko poslušaš muziko kadarkoli hočeš, brez kakršnihkoli reklam, lahko si delaš playliste, lahko poslušaš že narejene playliste od drugih ljudi. In jaz imam tukaj eno playlisto za tebe, zato da se boš čim bolj zjokal in dal predelov ta čustva. Kjere komade ti vse jaz priporočam? To so zdaj nekaj od mojih komadi, ko sem jih jaz poslušala, ko sem šla prve parkrat čez breakup. Ti so moji res favorites breakup komadi in upam, da jih tokrat poslušam nazadnje. Imamo The Winner Takes It All in Chiquitita od Abe, Everything I Wanted, Happier Than Ever in I Love You od Billie Eilish, Love Me Tender, Suspicious Minds, Are You Lonesome Tonight od Elvisa, Young and Beautiful, Video Games in Summertime Sadness od Lana Del Rey, You're Not Alone, She's Out of My Life od Michael Jacksona, Pity Party, Cry Baby, Training Wheels od Melanie Martinez, Happy Ending od Mike, Love of My Life, Save Me, Somebody to Love od Queeno, Quality Street od Rogerja Taylorja je ena dobra, ki je zelo ni tako znana. Blank Space, I Knew You Were Trouble, Look What You Made Me Do, Delicate od Taylor Swift. Taylor Swift jih ima milijon. Če rabiš dober breakup komad, se obrneš na Taylor Swift. Blackbird od Beatlow, Mad World od Michaela Andrewsa, Dust in the Wind od Kansas, The Sound of Silence, Simon & Garfunkel, Ex-Girlfriend, No Doubt, soočit se je treba situacijo, Seven Things, Miley Cyrus in še Fuck You in Not Fair od Lily Allen. Te so pa taki malo bolj res, to sem jaz poslušala. To so eni komadi, ko ti bojo definitivno pomagali dati svoja čustva ven iz sebe. Drugi nasvet, friendi in družina. To moraš sicer že prej razmišljati, že ko si v razmerju, ampak nikoli ne smeš zgubiti stika s frendi ali pa s družino. Res so najpomembnejši v tvojem življenju, sej partner je cool, ampak vedno moraš imeti pa nek support group okrog sebe. Ker jaz to vedno rečem, tebe mogoče ne bo na moji poroki, moj best friend bo 1000%. Jaz bom čisto iskrena. Ko sem zaključila prejšnje razmerje, okrog sebe nisem imela support grupa. Imela sem mamo in atja, kar je super, nisem imela pa toliko frendov in takrat me je res pobilo, ker naenkrat sem ostala sama, ker se z nobenim več nisem imela toliko za pogovarjati. In sem definitivno v naslednjem razmerju poskrbela, da imam še vedno normalen odnos z vsemi svojimi frendi, da jih ne zgubim, da smo še vedno normalno v stikih in da če se zgodi, kar se lahko zgodi, da lahko ostanem dobro s svojimi frendi. In pomembno je, da imaš še vedno svoje frende, da nimaš celotne družbe skupne s tvojim partnerjem, ker to zna biti pa še ekstra awkward. Tretji nasvet. Pojdi v naravo, 15 let, bod zuni, zadihaj, sprav se ven, izbajte in nekam pejt. Jaz sem pred kratkim šla z mamo kar tako malo živalski vrt na sprehod. To mi res všeč, da se kar odločiš, lej, jaz grem malo ven, malo grem hodit, malo se grem nadihat.
In to res ful pomaga. Tule ima mene par izsekov, ko smo šla z Juretom kar tak malo trst, ker je bil en tak prisrčen dnevni roadtrip. Ampak cel vlog tega roadtripa pride pa na moj kanal. Kaj solo? Še vedno snemam. Ja. Četrti nasvet, razvajaj se. Sicer imaj mejo, ampak trenutno greš skozi eno težko obdobje. In čisto v redu je, da si kdaj pa kdaj tudi kaj prvošiš. Jaz sem si v prejšnjem tednu kupila 7 knjig. Zakaj pa ne? Če si jih lahko, pa če jaz v tem uživam, pa če se bolj mal boljš počutim, super. Če si hočeš kupiti novo obleko, ali pa nov make-up, ali pa karkoli, kar te veseli, nove igrce, prvoš si mal, zaradi tega, ker greš skozi težko obdobje in ni nič narobe s tem. Ker sem rekla, ne pretiravat, vsejen ostan v nekem svojem budžetu, da ne boš zdaj full price zapravljal, ker to lahko hitro nastane velik problem. Ampak nekaj malega, pa kamot lahko. Peti na svet. Filmi, zgodbe, enostavno, da se zgubiš. Eskapizem, se temu reče. Glej filme, kakor sem že prej rekla, ber knjige, da se zgubiš v zgodbah drugih ljudi, da se vsaj mačka daš iz svojega življenja, ko se ti trenutno zdi res vse žalostno in živiš življenje nekoga drugega, ko je mačka bolj zanimivo in mačka bolj srečno. Malo eskapizma nikoli ne škodi. Da pozabiš, kaj se ti dogaja. Šesti na svet. Delaj. Mogoče nimate vsi službo, jaz jo imam. Ampak meni je najbolj pomagalo vedno, da sem se ful vrgla v delo. Ali je bil to YouTube, ali je bilo to pisanje, ali je to zdaj služba, ko jo imam. Karkoli, sam čim več delaj. Če hodiš še vedno v šolo, pa se čim več uč, čim več naredi za šolo, potrud se. Če pa tudi tega nimaš, pa I guess, riš, poišči si službo. Če nimaš službe in če ne hodiš v šolo, poišči si službo in se zamot s tem. Konc koncev lahko pospraviš tudi sobo, kar je tudi moja sedma točka. Posprav. Sprav stanovanje, posprav on ta ogaben predal, ki te čaka, da ga pospraviš že zadnje 3 leta, po pa pobriš še ves prah na te najvišjih policah, spucaj po tleh, da bo vse čisto, nared to za sebe, ker ti bo res ful pomagalo. Konc koncev, če imaš tako pohištvo, ki ga lahko prestavljaš okrog, vete, da jaz to ful rada delam, ali pa prestav pohištvo, nekaj nared čist na novo, zato da boš imel pol feeling, kako da imaš nek nov začetek. Ker to definitivno je nov začetek in za tvoje razmerje, za tvoje življenje in naj bo še za tvoje okolje. Dobiš tudi neko novo inspiracijo iz tega. Osma točka. Čim več se pogovarjaj z ljudmi. Omenila sem že, da je ful pomembno, da ohraniš svoj support group, ampak ta support group naj bo tudi tak, ko te bo res poslušal, kar se tiče tvojih problemov. Naj bojo to ljudje, ko jim lahko zaupaš glede tega, kaj se je dogajalo v tvojem razmerju, da bojo res tam za tebe, ko jih boš rabil. Logično je, da boš še naslednji teden ali pa naslednji mesec ne večino časa govoril o teh svojih problemih. S tem ni čist nič narobe. Prijatelji naj razumejo, da moraš ti dati to iz sebe, pa pač pet na terapije. Nič slabega ni v tem. Definitivno se moraš čim več pogovarjati in slišati mnenja tudi od drugih ljudi, kaj je mogoče tvoj partner naredil narobe in kaj si tudi ti naredil narobe. Tem daš definitivno iz sebe neko negativno energijo in lažje boš zaživel naprej. Deveta točka, ne pozabi poskrbeti za sebe. Čim več si naredi nekih teh relax dni, kjer poskrbiš za sebe, self-care day, narediš si skincare, stuširaš se tok, da se zglancaš z raznimi milčki in peelingi in pol se našpriče s parfumčki in za lase poskrbiš in za vse te stvari, narediš si nove nohte, narediš si novo frizuro, karkoli, naredi si, da bo tep čim boljš. Lahko si tudi kaj skuhaš, vse, kakor sem rekla, da se zamotiš in da še vedno poskrbiš za sebe. Deseta točka, nauč se živeti sam. Nisem glih navajena tega in težko je, zaradi tega, ker to je mogoče malo težje, sploh pa velja za tiste, ki smo že živeli s svojimi partnerji, ker je še vse malo težje. Spet se moraš navati, da si sam. In to zna biti krvelek korak. Ja, se imaš frende, ampak sam si pa, ko prideš domov, nimaš tiste ene osebe, ko prideš domov in te bo tam čakala. In to zna najbolj bolet. Ampak moraš se pa naučiti biti sam. Zadihaj. Vse je okej. Tudi meni bo to težko, ampak najbolj mi definitivno v težkih trenutkih pomagalo to, pa je res čist simpel stvar. Ampak se samo usedeš, vdihneš, izdihneš in si v glavi rečeš, vse je okej. Vse je okej. Vsaj malo pomaga. Vsi gremo daj skozi to. Nič takega, nič narobe ni s tem, to je del življenja. In vse nas čaka nekje zunaj ena prava ljubezen. To pač ni bilo to. Moja mama je vedno pravila, in to sem tudi že jaz večkrat povedala, boljše je joka 10 mesecev, ko pa 10 let. Zato zdaj dej iz sebe vso to bolečino, žalost, jezo, dej iz sebe in ko ti bo boljš, boš najdla pravo ljubezen svojega življenja. Upam, da so ti moji nasveti vsaj mečkem pomagali.
Tudi meni so iskreno, pa pač po tuk prekapih, a gaj se naučiš, kako iti še enkrat skozi to. To je za današnjo video, to upam, da ti je bil všeč, če ti je bil, mu dej en like, dol spodaj se naroč na Džunglin kanal, komentiraj tale emoji, če si pogledal do konca, ali pa mi napiši še tvojo zgodbo s breakupom, ali pa kako tvoje vprašanje glede tega, karkoli dol spodaj napiš in jaz ti bom mogoče v naslednjem videu pomagala. To je to, lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se naslednjič. Čau!